Mi smo se vprašali, ali je župan Fištravec registriran lobist, registriran seveda pri KPK-ju, ker lobira za dve privatni firmi, ki sta očitno podpisali neko pismo od Ameri, za katerega vemo, da je malo več kot nič, in bi želeli očitno tu v Sloveniji nekaj početi, vsaj ta neka največja gradbena firma. In naše vprašanje je preprosto, ali te korporacije župana Fištravca tudi plačujejo za to, za kar on lobira.